Drama se dogaja v času druge svetovne vojne. S svojimi do skrajnosti delujočimi silnicami učinkuje kot identifikacijska točka slovenske zgodovine. Zajčev Voranc svojo jezikovno strukturo naslanja na baladno izročilo. Veliko delov drame deluje kot posamična celota oziroma pesem sama zase. Posamezni spevi so sestavljeni iz verzov povedi podob in imajo vsak svoj značilni ritem. Predvsem za prvi del Voranca so značilne dolge povedne strukture, nanizane po principu kanona ali psalma, in zaporedja več zložnih besed, ki prinašajo močno samostalniško metaforiko. Mitološkost pripovednega časa prinašajo odvisniki, ki s tem, da anaforično začenjajo povedi s kot, ko, da, pa, uvajajo nizanje podob, ki se izmika vzročni posledičnosti in jo spreminja v ritmizirano cikličnost oziroma nečasovnost. Prekletstvo je v tej zajčevi igri ciklično. Prehaja iz roda v rod in postaja z vsako generacijo neznosnejše. Postavlja se vprašanja o propadajoči identiteti, o pripadnosti in o vrednotah. To so vprašanja, ki se pojavljajo v vsakem obdobju velikih prelomnic ali kriz. Generacijski boj, ki je seveda zaznamovan z razrednim bojem, na nek način večen. In jaz ga tudi v velikih točkah vidim kot nek prvi del grmač, ne, v katerih sem tudi imel priložnost nastopiti. Neža, ki jo interpretiram v drami Daneta Zajca Voranc, se iz premožnejše dolinske kmetije zaradi ljubezni preseli k Vorancu na samotno hribovsko domačijo. Tam jo življenje oblikuje v trpko, trdo, borko za preživetje iz dneva v dan. Srečamo jo v trenutku vojne, kjer izgublja prvega sina, drugega, kjer se sanje razblinijo in kjer ljubezni med Vorancem in jo skoraj ni več. Jernej je Vorančev sin. Njegova potreba po temu ne samo pobegant, ampak skomunicirati s sabo in svetom to nekaj, kar je drugačno in v njegovih očeh bolj, kako bi rekel, ustrezno. Zvočne drame so od samega začetka namenjene najširšemu krogu poslušalcev. Nikoli nismo posebej izpostavljali mladih ljubiteljev slovenske dramatike ali pa šol, čeprav so ravno v pedagoškem smislu zvočne drame zelo dragocen material. Danes Zajc je nekoč dejal, da si ne bi mogel predstavljati, da bi morali otroci delati obnove njegovih pesmi ali igr, ker tega tudi sam ne bi mogel početi. Strinjam se z njim. In prav zaradi tega njegovega poslanstva, prebujanja prostosti, domišljije, novih razmišljanj, velja prav posebno vabilo k poslušanju zvočnih dram mladi publiki in pa seveda vsem pedagogom, ki delajo z mladimi. Mi imamo vsi Daneta Zajca kot velikana slovenske poezije, slovenske besede. Ampak ta Voranc se meni zdi tako kot en slovenski viking. In je res nekaj vikinškega, nekaj ponosnega, nekaj klenega, nekaj hudo trpkega v njem. In moram reči, da se zelo veselim, da sem imel priložnost delati ta material. Mislim, da je Zajčev jezik tako bogat, da smo lahko, da me dela kot igralca zelo ponosnega, da je slovenščina moj materni jezik.